Sedmi festival Pranger je končan, občutki organizatorjev. So fantastični. Jaz mislim, da nam je uspelo. Tokrat smo privabili resnično veliko obiskovalcev. Predvsem, kar je pa nam pomembno, je pa to, da so na kritiških mizah ali da so bili vsi prisotni in še več, kot smo pričakovali. Mogoče, kaj je bila rdeča nič letošnjega festivala, v čem se je razlikoval recimo od prejšnjih? Pravzaprav se festivali med sabo ne razlikujejo. Vedno velja ta formula. Trije kritiki izberejo 9 pesnikov in o teh pesniških zbirkah se pravzaprav pogovarjamo na kritiških okroglih mizah. Konceptualna okrogla miza, mali festival Pranger, Ela, vse to poteka po istem ustaljenem načrtu. Zakaj je ravno ti pesniki, ki so bili letos izbrani? To je bilo pa treba vprašati kritike. Mogoče zanimivost, ne? Sam to še povem. Letos smo prevali v švedski jezik in veliko veselje nam je bilo, da so bile kar 3 švedske pesnice tudi med nami. Tako da smo nekako združili prevode slovenske poezije v švedski jezik in pa švedski jezik, tako vse. Sicer, naravno to bi bilo na svojem vprašanju švedske pesnice. Zakaj nam švedske pesnice letos? Če gledamo, švedski jezik je recimo poslušalcu nekako tuj, ne razume ga preko, kot recimo kakšen slovanski jezik ali pa kjerega druga, ki si lahko predstavlja, ampak če poprečen poslušalec posluša švedščino, si težko predstavlja, o čem v pesmi govori. Zato sledijo prevodi, ampak mi v bistvu se od lanskega leta, ki smo imeli nizozemski jezik in smo zaobsegli Nizozemsko in Belgijo, premikamo proti severu, leto smo šli Švedsko, upamo, da naslednje leto Dansko. Skratka, odkrivamo neke dežele, kjer je malo prevodov slovenske poezije in upamo, da se bodo tja tudi naši pesniki plasirali v prihodnjih letih. Sicer pa zaključek za skupino Terafolk. Zakaj ravno Terafolk? Tukaj so tako prijateljske naveze že nekaj let in tudi lansko leto, včeraj Severa in Gav Žurin, vsega tega ne bi bilo, z našim, bom rekel, budžetom moram priznati, če ne bi bilo prijateljske vezi. Terafolk, z polovico Terafolkom, z ostalima članoma, Mistiko in pa Bojanom Cetrežnikom, sodelujem tudi sama pri svojem projektu Otok, mesto in druge in tako. Bom rekel, ne samo, da je usluga, ampak na nek način to so prijateljske vezi. Sedmi Pranger se je ravno kar končal, je mogoče še prehitro, da vas vprašamo, kaj pripravljate za osmi Pranger ali že mogoče imate kakšen koncept pripravljen? Koncept bo isti, pričakujemo pa, da bomo šli v Dansko. Se pravi, danski jezik, kar bo za nas blazno, pravzaprav ena terra inkognita, ne vemo še, kaj nas tam čaka. Lucija Stupica, najlepša hvala in pa seveda čestitke za uspešno izvedenje. Najlepša hvala tudi vam.